po noči, najprej rojstvo sina, zdaj. Ja, nekaj izjemnega, v bistvu bila škoda, pač, da me ni bilo doma, pozdravim svoje punce, ampak je, sem ponosen na njo, je pač naredila to, kaj treba, zdržala vse bolečine in to naredila in rodila mojega sina in sem izjemno vesel, ampak potem se je tudi moja punca rekla, da se skoncentriram potem na tekmo, kaj ti bilo je vse v redu in smo se skoncentrirali in z ekipo skupaj zelo dobro odigrali in tema tudi primeren rezultat. Na mesto salte tokrat malce drugačna gesta. Ja, v bistvu, vedeli smo, da sem rekel Tavi, da če damo gol, da bomo to naredili in res smo skupaj naredili. So bili skoraj isto veseli igralci, ko se je rodil sin, tako da smo res dobra klapa in če bomo tako dalje nadaljevali, ni zabat nič. Kar težka tekma, lahko rečemo, nasprotnik zahteven, ampak kolikor ste mu dali, toliko so igrali. Ja, zahteven tekmec, še boljši ko pred dvema letami drugi Islandci, tako da je bila izjemna težka tekma, tudi umetna trava, ampak izjemno smo delali tekmo skupaj z ekipo in tako je tudi potem bilo z rezultatom. V drugem polčasu se je zdelo, da se je ta naveza v napadu oziroma pred napadom uigrala. Dobro ste kombinirali tako z Kotnikom, s Kronovetrom, tudi zvezisti. Kako se počutite z temi igralci? Izjemno. Vsi igralci, ki so v Mariboru, so izjemno dobri. Se je videlo takoj, ko je prišel tudi Rudi v igro, ko je prišel Krama v igro. To so izjemne kvalitete in ni se zabače, bomo vsi igrali tako dobro. Potem res nas čaka ena lepa sezona. Če opišete mogoče akcijo za drugi gol, ki ste jo dobro zaključili. Ja, bila je izjemna. V bistvu Kronovetar je podal do Kotnika, Kotnik nazaj do Kronovetra. In sem vedel, da če ko preden je dobil žogo, Kronovetar me je videl in smo se zmenili, da v bistvu ne centriramo brez veze, ampak delamo povratne žoge. Tudi vadili prejšnji dan te povratne žoge in streljali na gol, tako da mi je na koncu sedla in sem zadel. Očitno so pa ti dogodki v povezavi z vašim sinom, kar vplivajo na vaše gole. Ne, rekli ste v Celju, ko ste odpeljali Maribor do naslova državnega prvaka, da je punca čutila brce pred tekmo, zdaj pač to rojstvo. Torej... Ja, res je neka usoda. Čutili smo nekaj, bilo v zraku 10. juli, znači vse v znamenju 10. Čutil sem nekako in moja punca isto in vsi igralci, da bomo zadel in da bo ena izjemna tekma za nami in res je bilo tako in moramo samo tako nadaljevati. Lepša.